Živijo pozdravljeni na našem Ful Doro kanalu, kjer bomo Gaja Živja. In Eva z vami danes ustvarjali poslikave obraza. Puste pred vrati in mi smo se odločili, da bomo danes naredili unicorn. Ali Tako. Po slovensko samorog. Res je. Gaja je naša umetnica, tako da Gaja bo mene poslikala in boste videli, kako bo. Tako da lahko doma tudi vi sami to naredite. Ok? Gremo v akcijo. Kjer lahko rezervirate druženje z nami. Se vidimo, čau! Čau!